Lepo pozdravljeni. Vodstvo UKC Ljubljana se je odločilo, da bo zaradi pomankanja prostorskih kapacitet izkoristilo prostore nedograjenega objekta diagnostično-terapevtske službe. Po trenutnih načrtih bi tako pridobili kapacitete za okoli 150 postelj. Še zadnje priprave na povečanje kapacitet potekajo tudi v bolnišnici Golnik. Naša bolnišnica ima 190 postelj, do sedaj smo pripravili 20% kapacitet, kot je bilo dogovorjeno z ministrstvom. Mislim pa, da bomo v končni fazi preko 50% kapacitet namenili bolnikom s COVID. Tukaj odpiramo danes to COVID oddelek, vrata sicer še manjka, ampak je pač funkcionalno zaprto z PVC-em, dvojni filter, noter pravzaprav že sprejemamo prve bolnike. Od danes naprej vrata še pridejo, to bomo spet postavili za dovrat, nismo čakali, pač bolniki rabijo postelje. Tukaj se pripravljamo na spodnji strani za podvojitev kapacitet intenzive. Vidite, da tudi PC opreme dodatne smo si pridobili. Tukaj imamo tela priročna skladišča, nekaj dodatnih ventilatorjev, so še dva, sta še na poti prihajata. Tako da bomo nekje v ponedeljek, ko bomo preselili čisto intenzivo, lahko štapo s podvojeno kapaciteto. Potem imamo po hiši še eno stopje više, podobno urejen še en oddelek. In sicer ga poodpiramo v ponedeljek. V četrtek so v Sloveniji opravili 6368 testov na okužbo z novim koronavirusom. Potrdili so 1798 okužb. Umrlo pa je kar 23 bolnikov s COVID-19. V bolnišnicah se zdravijo 703 bolniki s COVID-19, od tega 122 na intenzivni negi. So pa včeraj 40 bolnikov odpustili iz bolnišnic. Po zadnjih podatkih sledilnika za COVID-19 je v državi trenutno skupno 20.980 oseb z aktivno okužbo. Pojavnost okužb na 100 tisoč prebivalcev v 14 dneh pa je že pri 1001. Po včerajšnjem večernem posvetu ožje vladne ekipe in strokovne svetovalne skupine so danes stopili pred javnost pristojni ministri in razložili, kateri protikoronski ukrepi bodo veljali v prihodnje. Zaradi visokega števila okužb in zasedenosti bolnišničnih kapacitet bodo trenutni omejitveni ukrepi veljali tudi naslednji teden. Učenci bodo tako prihodnji teden še imeli počitnice. Aktivnosti v srednjih šolah in visokošolskih zavodih bodo tekale nadaljavo. Vrtci pa bodo še naprej delovali omejeno. Ravnatelji vrtcev in osnovnih šol so nas obvestili, da se številni vrtci in šole soočajo z obolelim kadrom in bodo težko zagotovili vzgojno izobraževalno delo v tem trenutku. Zato smo se odločili, da podaljšamo počitnice za en teden. Nasprotno temu, pa so nas v društvu ravnateljev srednjih šol obvestili, da si podaljšanih počitnic ne želijo, saj so na pouk nadaljavo dobro pripravljeni, nadomeščanje pa bi bilo za vse prenaporno. Višje strokovne šole ter visokošolski zavodi izvajajo izobraževalni proces nadaljavo po usmeritvah, ki so jih sprejeli sami. Vrtci lahko na podlagi odločitve župana v zmanjšanem obsegu zagotavljajo nujno varstvo za otroke, katerih starši so zaposleni in varstva ne morejo zagotoviti na drug način. Na področju zdravstva novih ukrepov ni, tako da podaljšujemo prej veljavne. Kar se tiče morda vprašanje, zakaj je temu tako, zato ker je epidemiološka situacija je resna, vendar pa se nakazuje trend, da so ukrepi prijeli. Zaščitne opreme je dovolj, to je zelo drugače, kot je bilo v prvem valu, tako da zaščitna oprema ni težava. Prav tako, kar se tiče kisikovih jeklenk, kar se tiče ventilatorjev oziroma predihovalnikov, zaenkrat jih je dovolj. Vlada je za 7 dni podaljšala veljavnost odloka o začasni prepovedi ponujanja in prodajanja blaga in storitev potrošnikom Republike Slovenije. Gre za odlok, ki med drugim začasno prepoveduje ponujanje in prodajanje blaga in storitev neposredno potrošnikom. Prodaja blaga in storitev je dovoljena le izjemoma, na primer primerih, ko se zagotavlja preskrbo z osnovnimi življenjskimi potrebščinami.
Med drugim ostaja v veljavi začasna omejitev oziroma prepoved zbiranja več kot 6 ljudi, začasna omejitev prehajanja med občinami ter omejitev gibanja ljudi med 21. in 6. uro, seveda z vsemi izjemami, ki jih že poznate. V Sloveniji letno odkrijejo okoli 1600 novih primerov raka prostate, ki je najpogostejši rak moških. Tudi pri tej bolezni je ključno pravočasno odkritje in zdravljenje. Zato je nujno, da včasih soočanja z novim koronavirusom ne ostane na stranskem tiru. Opozarjajo Društvo uroloških bolnikov Slovenije, Gibanje Movember in UKC Maribor. Zaradi bolezni raka na prostati ter sečne mehurjo v Sloveniji v leto dni umre okrog 400 moških. Na leto odkrijajo v poprečju 1600 obolelih, pri katerih pa je zgodnje odkrivanje te bolezni zelo pomembna. Za osveščanje o tej bolezni pa skrbijo tudi v Društvu uroloških bolnikov Slovenije. Naše prizadevanje gre do ves čas v smeri, da osveščamo ljudi o pomenu in problemih tega obolenja. S tem, ko je rak 19. leta 2019 postal prvi rak smrtnosti pri moških, bi mogli tem vprašanjem, po mojem mnenju, posvečati še več pozornosti. V namen osveščanja o tej bolezni je predstavnik mednarodnega gibanja, imenovanega Movember, dr. Martin Šala, postregal z informacijami o doniranih sredstvih, katera se namenjajo za projekte, ki so v pomoč zdravstvenim ustanovam in drugim organizacijam. Od začetka do danes se je registriralo preko 5 milijonov ljudi, zbralo se je več kot 700 milijonov evrov, s katerimi se pač podpirajo projekti in zdaj jih je bilo več kot 1500. Poleg osveščanja pa člani Movember zbirajo tudi donacije z določene dobrodelne organizacije, ki so povezane z moškim zdravjem. Mi smo recimo izbrali, da delamo skupaj z Društvom uroloških bolnikov. S pomočjo organizacije Movember ter Društva uroloških bolnikov Slovenije je oddelek za urologijo v UKC Maribor prejel fleksibilni citoskop, ki se uporablja za diagnostiko raka sečnega mehurja. Predstojnik oddelka za urologijo dr. Niko Kavčič se je dotaknil trenutne problematike stanja v kliničnem centru zaradi epidemije novega koronavirusa, ki je upočasnil obravnave in operacije. Potrebno je gledati v prihodnost. COVID je prehoden pojav. Ko bo epidemija začela izvenevati, bomo z vsemi silami poskušali nadoknaditi izgubljeno. Pri tem nam bo pomagalo tudi oprema, ki smo jo dobili donirano strani Društva uroloških bolnikov in gibanja Movember. Moram se jim še enkrat zahvaliti za fleksibilni cistoskop, ki so nam ga kupili. To je inštrument, ki ga uporabljamo pri diagnostiki raka mehurja. Ob tej priložnosti bi rad pozval moške, da če imajo resne težave, kot so na primer bula na modih, bolečine v trebuhu, ki so nepojasnjene, krvav urin, visok PSA, da tudi v teh COVID časih ne čakajo doma, ampak kontaktirajo svojega izbranega zdravnika, ki se bo odločil ali potrebujejo nadaljno urološko obravnavo. Urološka ambulanta v UKC Maribor za bolnike, ki so napoteni pod nujno ali hitro obravnavo, poteka normalno in v predvidenih rokih. Na tem oddelku pa je spodbudno, da do sedaj še niso imeli nobenega primera okužbe s COVID-19 med zaposlenimi. Za delo vseh zaposlenih na tem oddelku se je predstojnik dr. Kavčič še posebej zahvalil. Občina Železnik je do ponedeljka zvečer zaprla vsa pokopališča v občini. S tem ukrepom želijo pred dnevom vseh svetih preprečiti še večje širjenje okužb z novim koronavirusom. Poglejmo, kakšno je stanje v Mariboru in na njihovih pokopališčih. Bistvenega pomena kar je, da je na podlagi odloka vlade obvezna uporaba na pokopališčih, obvezna uporaba zaščitne maske. Tudi na pokopališču velja za vsa gibanja, zadrževanja, ustrezna razdalja, torej zadostna, upoštevati se mora ta zadostna medsebojna razdalja. Stojnice pred pokopališči so, tržnica, ki je odgovorna za postavitev stojnic, jih je postavila v skladu z priporočili oziroma zahtevami. Tako da tisti, ki pridejo na pokopališče, vse eno imajo možnost nakupa tako sveč,
od posameznega cvetja. Zdaj v času, ko je druženje omejeno in se bomo, upajmo, obiska pogovoriš, verjetno odeležili v manjšem številu, lahko v bistvu prižigamo svečke tudi na nek virtualni način. In dejstvo je, da obstajajo portali, takšnega ima tudi pogrebno podjetje Maribor, ker lahko svojci na portalu prižgejo tudi tole virtualno svečko. In kakšno bo vreme? Jutri bo pretežno jasno z jutranjo in dopoldansko meglo po nekaterih nižinah. Jutri bo deloma sončno, na severu in vzhodu bo občasno tudi pretežno oblačno. Zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megla ali nizka oblačnost. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno, oba dneva bo zjutraj in dopoldne marsikje po nižinah megla ali nizka oblačnost. Oslabljena vremenska fronta preko Alp potuje proti vzhodu. Od jugozahoda pa se proti Alpam širi območje visokega zračnega tlaka. S šibkimi vzhodnimi vetrovi nad naše kraje doteka bolj vlažen zrak. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.